Če pogledajte, problem je v tem, da če, ko vi kadite marihuano, ne, se vam THC nalaga v maščobne celice. In te maščobne celice se obnavljajo, zato imate vi, recimo, če ste dosti pokadili trave, imate lahko pozitivne metabolite še po eno mesecu. Zato tega jaz vsakmu rečem, da ne en mesec počaka, ker je to eno obdobje, ki je nekako varno. Ampak imate še en drug problem. Ko greste na svobodno Nizozemsko voziti avto, tako kot sem jaz vozil, sem mi vzel poleg pihanja, ne, sem mi vzel tudi lase. Ne. Tako da vam tudi tam noter lahko dobijo. Za tega je dobro, če ste pobriti. Ne. In vi lahko retrogradno zračunate skoraj natančno, kdaj ste ga pil, ne, pa koliko ste ga spil. Medtem ko pretravi ne morete. Ne. Če poveva po domače, da si ljudje lažje predstavljamo, ne? Če jo sredno pijem nek konopljin čaj, zališčni konopljin čaj, uporabljam konopljino olje v prehrani, sem potencialni kandidat, da mi policisti odzamejo vozniško dovoljenje in me denarno obglobijo. Tako je. Ti hitri testeri so narejeni tako, da v analizo spravijo na kup vse, torej kanabinoide, ali so ti aktivni ali ne, ali so presnovki. Ne pokažejo dejanskega stanja, sem jaz sposobna za vožnjo ali ne. Tako je. Presnovek THC je ni psihoaktiven in nima absolutno nobenega vpliva na psihofizične motorične sposobnosti človeka. Po aktualnem zakonu ZPRCP, ki je trenutno v veljavi, so testeri legalni in policisti jih morajo uporabiti. To bi bilo vprašanje za tistega, ki je pripravljal zakonodajo. Ne vem, enostavno se verjetno niso delali študij takrat, zato v našem predlogu o spremembah zakona za PRCP predlagamo, da se ti testeri odstranijo iz zakona, kajti znanstveno je dokazano, da so neučinkoviti. Trenutno se zbirajo vsi predlogi o spremembah tega zakona na Ministrstvu za infrastrukturo, ki je pač pristojno za ta zakon. Ta postopek bo še nekaj časa trajal, zdaj ne vem, težko rečem tako na pamet, letos verjetno sigurno ne bo še nič tega, bo pa absolutno v mandatu te vlade najbrž. Bo država vrnila denar in povrnila škodo ljudem, ki so sedaj žrtve teh nepravilnosti? Vprašanje je absolutno na mestu, se strinjam. Veliko škode je bilo že narejene, ampak ne vem, verjetno za to vprašanje bi bilo mogoče bolj pristojno ministrstvo za pravosodje. Ki bo dejalo, da je pristojno naslednje ministrstvo? Verjetno. Glede vožnje, ne, je pa zadeva taka, ne, da je marihuana uvrščena v prepovedane droge. In da je v zakonodaji pač imajo te prepovedane droge svoj status, alkohol ima pa svoj status. Imamo dve zakonodaji, ne? Ena je za alkohol, ena pa za to.